Dragi gledalci, nahajamo se v kapeli Božjega usmiljenja in nedolžnih otrok. Kako pa vidite splav, abortus, imate tudi kapelo, ki je namenjena tem nerojenim dolžnim otrokom? Ja, vidim, da je tukaj potrebno veliko molitve, da v tej kulturi smrti, ne, v kateri živimo, je napačen odnos do življenja, ne, in to lahko vsem z veliko molitve se spremeni z ozaveščanjem ljudi, ne, da bi bilo tega manj, da bi bilo manj splavov, da ne bi tudi država to podpirala s tem, kar to plačuje. Ne. Po drugi strani pa smemo zanemariti tudi na vse ženske, mislim, ne smemo pozabiti na vse ženske, ki so to storile, pa jim je iskreno žal in trpijo. In so potrebne pomoči, ne, ker to je zelo močno breme na njihovi vesti. Ne. In dosti krat tudi niso bile nekako prisiljene odločitev, ne, to vemo, da v Sloveniji je ne več splavljenih tretjih otrok. Ne. Je spet en kliše, ne, dva otroka je še normalno, tri pa že več. In so tukaj tudi dosti krat tudi partnerji so udeleženi, ki pritiskajo na ženske, da se odločijo za ta korak. Ne. Potem pa ostanejo pa same s to krivdo, ne, ki je z leti vedno hujša. Nahajamo se v prostoru, kjer je od leta 1955 bila porodniška soba in na tem prostoru, kjer je oltar, nekje je bila tudi ta porodna postelja, kjer se je rodilo mnogo novih življenj. Hkrati pa na žalost tudi je bilo tukaj skoraj 30 let, tudi prostor za splave, še posebej od leta 1955 naprej je bil kot Center za splave v Sloveniji. Tako želi ta oltar, ki je delo našega umetnika, patra Ivana Marka Rupnika, ponazoriti prav to, kako Božja ljubezen mora iz tistega, kar se podere, kar se zruši, pridati novo življenje, kako se dviguje iz vsega tega, zla, teme, rušenja življenja, uničenja življenja, tisto novo življenje. Čupamo se to, kar nosimo v sebi, tudi brez greh in so zlo, prinesti pred Boga in začeti te Božje ljubezni. In tukaj se sedaj vedno znova daruje tudi spravna daritev Jezusa Kristusa in zahvalna daritev Očetu, da je njegova ljubezen večja, kako so naše slabosti, naši grehi. In tukaj pred nami je tudi tabernakel, ki z majhnimi koncami ponazarja to zgodbo te kapele. Kot na levi strani zgoraj je v kelihu so nedolžni otroci. In nekako ta daritev otrok, nedolžnih otrok Bogu. Spodaj levo imamo Jezusa Kristusa, na katerega je naslonjen Janez, ki se nasloni na njegove prsi in ja, prejema to Božje usmiljenje, Božje ljubezen. Nas tako vali, da bi upali tudi z vsemi bolečinami, ki jih nosimo, tudi žene, ki so bile žrtve, tudi splava, ki so pogosto ne glede stopile na to pot, mogli odkriti ta vir Božje ljubezni. Na desni strani zgore pa je novi Jeruzalem, kjer vsi skupaj, tisti, ki so pri Bogu, častijo Boga, tudi ti nedolžni otroci. Spodaj pa je še Jezus, 12-letni deček, ki je v templju med pismuki in poučuje in se pogovarja z njimi in se oni čudijo na njihovo modrostjo, kar nas nekako vabi, da bi
ja, upali odkriti kakšen dar in modrost za življenje, vsako novo življenje, vsak otrok. In tako lahko tudi starši ob vsakem otroku na novo se učijo res živeti, odkrivati modrost življenja. V središču je monštranca, ki je kakor ladja za jam, za jadri in kaže prav tukaj, da kot obličje Jezusa Kristusa, da je tukaj v svetem mlečnem telesu On živo navzoč, nas gleda, tudi če mi ne vidimo njega, njegov pogled, ampak v veri sprejemamo in da je tukaj v vsej tej skrivnosti holističnega telesa tudi darovala milost Svetega Duha. In da če upamo stopiti v to ladjo vire, dopustiti, da je On naš krmar, potem bomo lahko res pluli polnost življenja, ki nam ga On obljubil. Na levi strani pa je ta slika Božjega usmiljenja Jezusa, ki se je razodel Faustini Kovalski in ki vas vabi, da bi zaupali njegovo usmiljenje, da bi dopustili, da nas lahko njegova ljubezen res odreši. Ker je gotovo, da je težje to, da ne dopustimo Dijevu, da bi lahko nas odrešili. Da dopustimo mu, da bi lahko stopil naše življenje, vzel nase, naše grehe, da so prav očistil, odrešil, nam dal novo življenje. In nas tako vedno zavabile, zupamo v tem usmiljenju in to usmiljenje tudi živimo drug do drugega.